Nega sadnih dreves v prvih letih se izvaja predvsem s pomočjo zastirke, ki pomaga ohranjati vlago v tleh, prav tako ustvarja humus, zmanjša pojavljanje nezaželenih rastlin. To drevo je bilo zasajeno na pomlad. Od takrat je plast zastirke že dokaj strohnela in ni več tako globoka. Zemlja se že vidi, zato je dobro, da zastirko obnovim. Zdaj smo sredi poletja in to bo zelo prav prišlo. V tem primeru jo bomo zastrli z lucerno, ki smo jo nabrali nedaleč stran. Vse te rastline za zastiranje lahko gojimo v gozdnem vrtu. Tako gledamo, da zastirka ni preblizu stebla, kar bi povzročilo gnitje. Sredi avgusta smo, suša je v polnem zamahu in pod organsko snovjo, ki se nabira zdaj že nekaj let, se nahaja vlažna in hladna zemlja, kar je dober dokaz, da ta stvar res deluje. S pomočjo zastirke se lahko ustvarja tudi nova površina za prihodno sajanje različnih rastlin. Tukaj v tem primeru sem na globoko zastrl prvotno travniško površino. Zastirka je iz raznega vejevja, obrezkov, pleveli, odpadlega listja. Debela organska snov dana na travniško površino zaduši prvotno rastje, začne tvoriti humus, zemlja spodaj postane rahla. Kasneje se samo naredi posamezne luknje, tukaj vidimo lepo zemljo že zdaj, po parih mesecih. Torej naredi se posamezne luknje in se potem notri posadi zaželeno rastlino. Tako kot recimo tale lupinus, ki ga bom še namnožil v ta prostor. Rezultat je pa približno takšen potem. Po parih letih tukaj vidimo nasad jagod. Priprava te površine je potekala na enak način kot tam. Se pravi, najprej zastirka na prvotno travniško površino, potem pa sem notri posadil ene par sadik jagod in to je to.